Zdravo. To je tutorial glede uporabe Canon 550D teleprogramske opreme Magic Lantern. Torej, najprej si poglejmo osnove fotoaparata. Torej, tukaj je ekranček LCD, tukaj so pač te osnovne tipke. Menu, display, zaslonka, to je tipka Q, pa pač te smerne, tipka za play, pa tipka za koš. Tukaj gor se pač zelenovito, ampak v glavnem je oni kolešček, ki pač usmerjate, kako hočete slikati portrete in to dalje. Pa pač gor je še ta movie mode. Se pravi, če ga tukaj gor prižgemo in malo počakamo, pač imamo zdaj tukaj neko tihožitje mikrofona s kuverto in šalico, v kateri jem čokolino. Torej, čisto osnovno, kako se naštima sliko. Tukaj na drugi strani, zdaj se sicer ne vidi, ampak zraven knofa za slikanje je ta kolešček. Torej, če se vrti samo kolešček, potem spreminjate shutter speed. Shutter speed mora biti za snemanje videa na 50, na eno petdesetinko sekunde. Zakaj tako mora biti, se zdaj ne bom spuščal, ker je to neka teorija o tem, da mora biti polovico frame rata, ker potem ti ga glih pravilno zamaže. V glavnem, to je cela znanost, v ozadju neki računi in v to se ne bom spuščal, tako da 50 mora biti shutter speed. Potem, če držite tale knof tukaj, to je zaslonka, in oni koleček, potem spreminjate, vam bo zaslonko spreminjal in tako dalje. Potem je pa tukaj gor še en knof, čisto na vrh, zraven katerega piše ISO in ta knof vam spreminja ISO. Zdaj, ISO si lahko za snemanje naštimate pač čisto sami, kakor vam paše. Če imate kakšne bolj dinamične posnetke, pa lahko pustite kar na avto in vam bo potem ISO prilagajal glede pač na to, kaj se snema. Torej, zdaj to na kratko o uporabi fotoaparata to. Zdaj mi naredimo, da bi sploh kaj videli. Nekaj tazga? Ne, bolj svetlej. Dobro, ok, boste že preživeli. Še tole, tale Q. Tukaj so pač te osnovne nastavitve, se pravi. To piše auto white balance, če premikate kolešček, imate potem razne daylight, pa shade, pa cloudy, pa in tako dalje, pač barna temperatura. Malo preglejte v primeru, da imate, ne vem, kakšno prostor, da je preveč oranžen, pač dajte na nekaj bolj prebavljivega. Drugače pa pač enostavno na auto. Po spodi so tale načini snemanja, priporočam, da uporabljate neutralno, ki vam omogoča največ v postprodukciji, s to, ko pač zajame največ otenkov. Potem so dol še neke druge stvari, s katerimi se jaz nekako ne ukvarjam ponavadi. Ok, zdaj počakamo, da to zdaj izgine. No. Bo ok. Ok, zdaj izgine. Zdaj, fotoaparat v bistvu tega teh stvari v originalu nima, to je zdaj dodatna programska oprema. Plus tukaj zgori lahko vidite tale audiometer, srav. A vidite, kaj se je zeleno barvo, no, to pač je audiometer, ki v originalu ni zraven programske opreme. Zdaj programska oprema, ki se reče Magic Lantern, nekako ni prišla zraven fotoaparata, ampak zelo poveča njegove zmogljivosti, tako da priporočam, da si zdajle pogledamo njegove osnove. Torej, programsko opremo, v meni se prije s tem okroglim knofom tukaj, zraven koša. Se ve, pa čudne, ker je zraven koša, ampak to so se oni spomnili. Torej, stisnemo in nekako prijemo v meni. Zdaj, v meni se potem premikamo z smernimi tipkami levo, desno in tako dalje, to se bo se dosti trnavadil. Se pravi, če rekor začetka, se pravi, audio meni. Prva stvar tukaj je analog gain, se pravi, koliko vam potem pobira pač zvoka. Zdaj, v originalu je tukaj naštiman tale AGC. AGC je nekako dinamično uravnavanje zvoka. Se pravi, če nekdo govori potiha, mu bo dvihnil. Ampak HEC je, ker potem v postprodukciji so s tem blazni problemi, ker ti zraven še šum pobere in tako dalje.
Tako da to mora biti 100% izklopljen. Pač tale audio gain si pa naštimite toliko, kar grabite. Zdaj, kako se ga naštima? Klikne se pač Q in se pač s kolečkom desno pa levo gre, dokler nimate tukaj pač na tem merilniku primerne jakosti. Pa spet nazaj na Q, a pa ne, no, pa na set, ne, to tudi ne dela. Ne. Ok, to je zdaj šlo, pač na tega nazaj in potem ste nekako že prišli. Saj nič ne morete pokvariti. Potem, če gremo zdaj na naslednjo, tukaj zgori, live view. Zdaj, tale stvar ima pohon praktičnih stvari, ki vam lahko prav pridejo, ampak se morate malo z njimi ukvarjati. Se pravi, jaz pravilno uporabljam tile dve, focus peak. Focus peak so tile pikce, če jih tukaj vidite, ki tako malo žmigajo. In to v bistvu, te pikce se pojavljajo na tistem delu slike, ki je izostrena. Naprimer, če jaz zdaj grem autofocus, bojo te pikce zginile. Pol, ko se pač spet pomikam v fokus, in se jim bodo tam pikce zaraz tukaj pač na tej kuverti. Zdaj pa so pač na teh mikrofonih. To vam zelo prav prije, zaradi tega, ker ko ostrite ročno, kar je potrebno na tej kameri, zelo hitro vidite, kje kakšna stvar je. Če gremo zdaj nazaj na meni. Druga stvar so crop marks. Crop marks so tile okviri, ki se bo zdaj pokazal čez par sekund. Se pravi, tale modri okvir. Verjetno ga prepoznate iz primere, ki je nekako, mislim, da to je poimenovano safe zone, oziroma nek safe margins. To je okvir, ki vam omogoča, da veste, kje približno bo grafika, pa nekako razdelite na tretjine, pa kje je tukaj sredina, pa tukaj sredina in tako dalje, da pač malo lažje pozicionirate. Zdaj, teh crop marksov je kar nekaj templateov, lahko si pa naredite tudi svoje. Se pravi, če jih pogledamo, gremo na meni, pritisnemo Q, da jih lahko izbiramo. Je tukaj zdaj slikca sicer ful majhna, ampak pač, ko gledate, to nekako živeli. Se pravi, s kolečkom greste desno, levo, naprimer, to je za slikati pasport, pač za oči, to je tak primer, kaj se da narediti. Potem, ok, zdaj se ne vidi, ampak recimo imate tale filmski format, ki vam zgori pa spodaj poreže, da imate res tisto široko sliko. Pa imate razne različne tretjine in pač karkoli se lahko spomnite in magari, če želite, lahko tudi sami naredite svoj crop mark. Zdaj, praviloma jaz uporabljam HD podčrtaj TA, ki je nekako najbolj praktičen. Sram nazaj na Q in gremo dalje. Poj je tukaj, ne vem, na primer spot meter, ker če je vključen, vam na sred slike kaže, koliko je ten slika svetla. Naprimer, če je čisto črna, bo, ne vem, 0%, če bo čisto bela, bo 100%. Potem imate histogram, waveform in take in podobne hece. Naprimer, histogram vam pač, če ste navajeni pri fotografiji imeti tisti histogram zraven, vam prav pride. A pa waveform tudi, na primer. Je pa hec za te stvari veliko elektrike pobere, tako da jaz jih praviloma ne vključim. Če gremo po meniju naprej, potem tukaj lahko zelo natančno naštimujemo vse te funkcije, povezane z exposurem. Se pravi, ISO, zaslonka, shutter, white balance in tako dalje. Spil sem malo vode, ker imam že suho grlo, ker moram skozi nekaj govoriti. Ok, če gremo dalje, potem imamo tukaj eno pomembno funkcijo, ki se reče movie restart. Movie restart je namenjen temu, da ko se vam snemanje po približno 10 minutah prekine, da se stvar avtomatično začne. Res je, da je vmes nekako 2 sekunde pavze, ampak to pomeni, da pač vi lahko na začetku nekega predanja stvar vključite in vam potem do konca snema, čeprav bo potem vmes 2-minutne luknje. Tega se enostavno ne da rešiti. Poleg tega pa, ko snemate, se tukaj gor v tem kotu izpiše, koliko minut imate še do konca. Naprimer, jaz, če zdaj pogledam na svoj fotoaparat, se pravi ta, ki zdaj snema, meni zdaj piše, da smo 2 minute, lahko še govorim, potem bo pa 2 sekunde pavze.
Če gremo dalje po meniju, pa tukaj še pohne stvari, za katere nimam pojma. Aha, tole vem. FPS override, lahko naštimate, da snimate video z shutter speedom, ki je veliko manjši, kot si lahko pač običajni fotoaparati dovolijo. A pa naprimer HDR video, ki vam snima video hkrati v dveh različnih exposureih in je potem pač ta video sestavite, imate veliko večji dynamic range slike, se pravi, črne so veliko bolj črne, pa bele so veliko bolj bele. Potem je tukaj zanimiva stvar, ki se reče intervalometer, ki je v bistvu namenjen snemanju timelapsov. Zdaj, ker smo zdaj v videu in če gremo to pogledat, pač posnemi posnetek vsake 2 sekunde in po 1 sekundi nehaj snemati. To je zdaj video. Če jaz zdaj tole ugasnem in premaknem zgori kolešček na naprimer na slikanje, na manual in grem še enkrat pogledat, tukaj lahko naštimam, da je, ne vem, take pictures like crazy, ker je pač nekako self-explanatory, se pravi pač tako slika, kakor lahko, pa ne vem, vsako sekundo, vsake 2 sekunde, vsakih 480 sekund in tako dalje. Potem je tukaj še bulb preamping, ki pa v bistvu nimam pojma, kva je. A ja, če nimate pojma, kva je kaj, lahko pritisnete tukaj display in vam pol napiše, kva kaj je. Pol pa še enkrat display in se ugasne. Tale take a picture every je zelo praktičen, ker v bistvu samo naštimate take a picture every 1 second, njim naštimate na exposure prave nastavitve. Enostavno pač greste ven in bo potem pač vsako sekundo slikal. Tako da vi lahko timelapse gledate zelo preprosto, brez kakršnekoli zapletene tehnike. Zdaj moram jaz tole nekako ugasniti, ker če ne vem, bo sliko kar zmešan. No, potem če gremo dalje, tukaj so različni fokusi. Zdaj teh stvari jaz še nisem preizkušal, ampak kolikor sem bral, se da zanimive stvari delati, na primer, da naštimate fokus na eni točki, a potem na drugi, pa vam potem interni motorček v objektivu sam zamenja točki in sam naredi pač ta fokus iz ene točke na drugo. Tukaj se da zelo veliko eksperimentirati, ampak morate potem sami pogledati na internet, kjer ima tale Magic Lantern kar obsežen wiki, kjer je vse zelo razloženo, pa tudi veliko teh demo videov to je gor, kjer lahko pač stvari pogledate. Po je zdaj tukaj še kar ene par stvari v meniju, če ima kdo cajt, naj si malo pogleda, ampak možnosti je kar veliko. In to je nekako to.